V letu 2020 bomo v Sloveniji obeležili 30. obletnice ključnih dogodkov, ki so pripeljali do osamosvojitve in ustanovitve samostojne države Slovenije. Nekateri od teh so nastali na Kočevskem, ki je tako postala eno ključnih področij slovenske osamosvojitve. Po nekaterih pomembnih dogodkih za osamosvojitev Slovenije, Majniški deklaraciji, ustanavljanju prvih političnih strank, so v Sloveniji aprila 1990 potekale prve večstrankarske volitve, na katerih je zmagala demokratična opozicija Slovenije Demos, ki je nato prevzela oblast. Decembra 1990 je sledil plebiscit, junija 1991 pa razglasitev samostojnosti Slovenije. Vrnimo se nazaj v mesec maj leta 1990. Ravno v prisegi prve demokratično izvoljene vlade je prišlo do kraje orožja, s tem pa do razorožitve teritorialne obrambe strani takratne Jugoslovanske ljudske armade in, kot pravi oče in poveljnik manevrske strukture narodne zaščite Tone Krkovič, do začetka vojne za Slovenijo. Ukaz je 15. maja izdal takratni komandant general Ivan Hočevar. V nekaterih občinskih štabih teritorialne obrambe so se predaje orožja odločno uprli. V Kočevju je bilo orožje predano, a se je politično vodstvo v istem trenutku zavedalo, da je to akt tihe agresije. Tako je bila 18. maja 1990 sklicana seja takratne skupščine občine Kočevje, na kateri so delegati ostro obsodili nezakonit odvzem orožja in hkrati zahtevali kazensko odgovornost komandanta teritorialne obrambe Socialistične republike Slovenije, generala Ivana Hočevarja in njegovih sodelavcev. Tako imenovano premeščanje orožja teritorialne obrambe oziroma, kot smo to pozneje poimenovali, razorožitev, je potekala na osnovi tajnega ukaza pokrajinskega štaba oziroma republiškega štaba teritorialne obrambe. Nosil je seveda oznako ljudska obramba, strogo zaupno, in tudi v zadnjem odstavku tega povelja je bilo izredno napisano, da o tem ne smejo nikogar obvestiti. Zdaj, naši delavci na štabu teritorialne obrambe so to navodilo dosledno spoštovali in seveda niso obvestili o tem niti predsednika občine, niti načelnika oddelka za ljudsko obrambo. Krkovič je to zvedel povsem slučajno, popoldne, tistega dne, 17. maja. Me v tem obvestil, zmenila sva se za takojšnji sestanek, ki mu je prisostval tudi še takratni predsednik izvršnega sveta Turk Tone. In nakratko smo se dogovorili, da je treba o tem seveda obvestiti naš svet za ljudsko obrambo in ustrezno ukrepati. Svet se je sestal drugo jutro, nekaj okoli pol desetih, predstavljali smo situacijo in bil sem vesel, ker so se vsi strinjali s tem, da tega ne moramo kar tako poželeti. Tam je bil med drugim tudi sprejeta neka izjava, ki je predstavljala v bistvu ultimat, namreč jasno je bilo rečeno, da zahtevamo, da se orožje vrne do 15. ure in pa da morajo vsi, ki so v oddaji tega povelja sodelovali, biti ustrezno kaznovani. Potem se seveda, to je seveda še nosilo oznako ljudska obramba, vojaška skrivnost, potem se pa pravzaprav nehalo naše spoštovanje te stopne zaupnosti. Popoldne smo čakali na odziv, v sobi sekretariata smo se zbrali Krkovič, pa Ferlin pa jaz, in Ferlin je klical predsedstvo in seveda gotovo, da predsedstvo ne misli nič ukreniti. Tega niso direktno povedali, ampak to se je dalo sklepati. Zdaj Ferlin, kako še nje, se je hudo razburil, jih nekam poslal in potem je rekel, fantje, ti ne bodo nič podozeli, ti bodo to molče požrli, mi moramo nekaj narediti, kar bo odzivno. In potem smo se zmenili, da smo sklicali za naslednji dan izredno sejo vseh zborov skupščine, vendar nič več pod oznako tajno. Torej, seji so prisostvovali tudi novinari in nekateri drugi vabljeni, ki so pač imeli lahko nekaj zapovedati. Večina delegatov je prišla in bili smo tudi enotni v obsodbi tega in podpori sklepov sveta za ljudsko obrambo. No, potem se pa zgodilo, kar se je zgodilo. Ker so bili novinarji prisotni,
so to, to vse takoj, pa tudi mi smo jih obvestili, še izjavo smo poslali televiziji pa tisku, zato je bila hitra reakcija, že okrog enih me je klicala gospa Kardeljeva iz televizije, me vprašala za mojo pripravljenost, da se da dam ustrezno izjavo in tako je prišlo do te izjave, ker sem kot prvi Slovenec na osrednjem mediju jasno in glasno moral povedati, kaj se je zgodilo. Najbolj odmeven danes v Kočevju, ker so zaradi tega sklicali izredno zasedanje vseh zborov skupščine občine. Predvsem želim poudariti, da smo za odtujitev, kot smo prenos orožja povinovali, izvedeli povsem slučajno, ko je bila ta že izvršena, tako da na to nismo mogli več vplivati. Prav to zamerimo tudi poveljniku našega občinskega štaba teritorialne obrambe, ki nas zavestno ni informiral o tem, kaj se dogaja. Današnjo sejo občinske skupščine smo sklicali zato, da se pogovorimo o nastali situaciji. Potem se je pa seveda val sprožil. Torej, prepričan sem, da so tudi nekateri drugi štabi teritorialne obrambe pa občinske skupščine o tem razpravljali, se je iz bele knjige razvidno, da so imeli neke seje, vendar je vse to potekalo v tajnosti. Možno je, da so kakšne manjše radijske postaje potem poročali, vendar zadeva ni bila odmevna. Šele z našo skupščino, z našo sejo je postala zadeva znana in to tudi v delu večkrat poudarjeno, uporniki z razlogom, jasno piše, da se je bilo najhujše ogorčenje v Kočevju in še nekih drugih podobnih izjav. Skratka, s tem je bil molk prekinjen. Orožja sicer nismo dobili nazaj, vendar smo zdaj vedeli, da smo, zdaj če bom dramatiziral, da smo že v bistvu v vojni z Jugoslovansko ljudsko armado, ker to je bil direkten izziv, ne pozabiti, da se je tistega dne, ko se je to dogajalo, šele formirala nova slovenska vlada, ki ni bila učinkovita, ni mogla še biti, da je bila večina občin še brez novega vodstva, skratka vojska je izkoristila ta politični trenutek, ki je nej najbolj ustrezal. Zdaj, kaj se vse potem dogajalo, to so zdaj dolge zgodbe, odmevi so bili močni, vemo pa, kako se je skupaj končalo. Morda je pomembno še to, na sestanku v četrtek zvečer je najprej prisostoval še gospod Turk, potem je on odšel, s Krkovičem pa sva še kakšno uro modrovala in ugotavljala, kaj pravzaprav to pomeni. In sva zdaj bila povsem enotna, da je to začetek delovanja proti Sloveniji. In zato sva se zmenila, da nemudoma pokliče svoje znance, na katere se lahko zanese, in ugotovi, kakšno je njihovo razpoloženje. In tako smo kmalo ugotovili, da so se pripravljeni zauzeti za to, da Slovenija nekako izide iz te stiske in potem je seveda Krkovič začel plesti mrežo, ki se je pozneje poimenovala manevrska struktura narodne zaščite. Oba dogodka sta v neposredni povezavi. Iz spontanega upora proti nezakonitemu odzemu orožja je začela na Kočevskem nastajati ena najbolje organiziranih in najbolj konspirativnih akcij v novejši zgodovini Slovenije, manevrska struktura narodne zaščite. Rezultat je bila oborožena formacija z 21.000 pripadniki, ki so bili sposobni v komaj 3 mesecih po razorožitvi takratne teritorialne obrambe ob tesnem sodelovanju specialno enoto slovenske milice zavarovati interese nastajajoče slovenske države. Njene akterje smo poimenovali uporniki z razlogom.